največjim veseljem sem se danes udeležila otvoritve te razstave. Govorimo namreč o 30-letnici notranjega trga. In to je zelo pomembna prelomnica, vendar vsi Slovenci, vsi državljani, pa tudi vsi Evropejci o tem ne vejo. Notranji trg oziroma enotni trg, ga tudi imenujemo, govori o 4 svoboščinah. To se tudi sliši kar abstraktno, govorimo o prostem pretoku ljudi, blaga, storitev in kapitala. In kaj to pomeni v praksi? V praksi je to ravno, kar mi vsi poznamo od Evropske unije. Se pravi to, da lahko gremo čez mejo delati, čez mejo na potovanje brez problemov, da imamo tudi enotno valuto, da imamo lažje, naprimer, mobilno gostovanje. Tudi to prihaja iz Evropske unije. Se pravi, vse te svoboščine so to, ker nam dajejo in pokažejo, kako v bistvu dobra je Evropska unija, ne poznamo pa tega pod imenom notranji trg. In to je namen te razstave, da v bistvu pokaže mladim, pa tudi mladim po srcu, kako je prišlo do tega, kako je v bistvu Evropa nastajala, ker nastaja že zelo dolgo, in kako je korak po korakom prinesla te majhne dobrote, ki jih pa vsi danes uživamo. Občina Gornja Radgona skupaj z občino Bad Radkersburg v tem letu ustanavlja Evropsko združenje za teritorialno sodelovanje, tako imenovani EZTS. To je tista oblika sodelovanja, kjer lahko obe lokalni skupnosti, to se pravi iz Slovenije in iz Avstrije, skupaj pripravljata čezmejne projekte in jih seveda v največji meri potem tudi Evropska komisija odobri. En tak lep primer smo si šli skupaj ogledati tudi v Novo Gorico, kjer je na italijanski strani in slovenski strani prav tako takšna oblika sodelovanja že ustaljena in tam so rezultati tega čezmejnega sodelovanja vidni. Skupni projekti so kot Brv čez reko Sočo, potem en del bolnišnice v Šempetru, tako da tudi mi si kaj takega želimo, zato seveda Evropska unija vsekakor je naša skupna prihodnost. Razstava je bila odprta na pobudo Evropske točke, ki je v Murski Soboti. Načeloma tukaj dobro sodelujemo z sosednjo Avstrijo. Radgoni sta bili nekoč eno mesto in v zadnjem času torej Mura ni več meja, ampak nas vedno bolj povezuje. No in zato je tudi bila odločitev lahka, da to razstavo tukaj postavimo. Evropski projekti, ki jih izvajamo skupaj z sosedi, so tukaj že dolgoletni, se pravi, začeli smo v bistvu še pred vstopom Slovenije v Evropsko unijo in kasneje tudi nadaljevali. Nahajamo se torej na prostoru, ki je bil tudi v okviru enega od teh projektov obzidan ali pa v takem stanju pripravljen, kot je sedaj. No in tudi v nadaljevanju želimo še popestriti to sodelovanje, tudi nadgraditi z novimi pridobitvami. Tukaj želimo postaviti tudi trg, ki bo povezoval obe mesti v nek trg Evrope, ali kako bomo to imenovali, še ne vem. V glavnem, sodelovanje teče naprej in nadejamo se seveda novih projektov tudi v prihodnje. Evropa se rodi na mejah, zaradi tega, ker prebivalci na obeh straneh mej čutijo toliko bolj močno, da meje niso potrebne. Da v bistvu ni take razlike med prebivalci na eni strani meje, drugi strani meje. V bistvu to smo vsi Evropejci, imamo enake vrednote in vsi še želimo dobro in lepo in zdravo življenje. In zaradi tega je tu nekaj tako dobrega, ki nas povleče skupaj, da še bolj gradimo Evropo, je pa pomembno tudi zato, da vemo, od kje prihajamo. Ne nazadnje pa moramo vedeti tudi za to, Evropa je naredila veliko dobrega, moramo pa tudi mi pomagati Evropi. Naslednje leto so evropske volitve in ne bom rekla, kaj naj ljudje volijo, bom pa rekla, naj grejo in povejo, želim tudi jaz sooblikovati mojo prihodnost v Evropi, da bo še boljša in bolj ugodna za vse nas.